Pust je pršel, pravi himna hrušiških škoromatov. Tik pred pustom smo se v Brkine odpeljali tudi mi, da bi se prepričali, če škoromati tudi letos nameravajo pregnati zle duhove. Zatrdili so, da bo tako in nič drugače, zraven pa še temeljito predstavili nekaj aspektov svojega delovanja. Tradicija škoromatov sega globoko v preteklost. Prvič je bil izraz skaramate objavljen leta 1340 v Čedadu, nato pa je bil izraz skaravate objavljen leta 1440. Ta tip našeljenca se je odeval v dolg črn plašč, na to masko pa danes v Brkinih spominja osrednji lik škoromatov Škopiti. Kot pravi Daniel Cek, prva slikovna dokumentacija škoromatov in njihova predstavitev širši javnosti sega v 50. leta 20. stoletja, ko so vasi Hrušica in Podgrad začeli obiskovati raziskovalci Slovenskega etnografskega muzeja. Takrat se je v bistvu začel tudi nek preporod te naše pustne skupine, teh naših škoromatov, ne? In sicer zato, ki so takrat etnologi kar začeli redno pol prihajati nazaj v Hrušico, ne? In tudi oni spodbujati ljudi, dejte malo ta običaj obnoviti, malo ga obogatiti in tako naprej. In recimo, eden od najbolj znanih etnologov, ki je hodil v Hrušico, je bil dr. Niko Kuret, starosta slovenske etnologije. Po njegovi zaslugi so se hrušiški škoromati leta 1964 prvič predstavili izven Brkinov, ko so z vlakom obiskali ptujski karneval. In je taka ena anekdota, da ko so prišli v Ptuj, takrat je bilo seveda ono gibanje nevrščenih, Slovenija je bila kar precej polna teh študentov iz afriških držav in reveže ljudje tle, so še nikdo videli črnca, ne, in so videli enega črnca in je prašal, en Pepič Valinčo je prašal učiteljico Vero, ki je šla tako z njimi, je rekel, Vera, make mi smo zdaj več v Afrike. A so bili sam do Ptuja prišli, no. Karnevala na Ptuju se je udeležila skupina okoli 20 škoromatov, tam so gostovali nekaj dni. S seboj so med drugim odnesli tudi svoj poseben lik, slamnato šišca. In ker se mi jo ni dalo več nositi, so neptujske me muste zalučali v Dravo in adijo in je šla šišca v Savo in v Donovo, morda je zdaj tam Kipr Krima. Se ribe plavajo na njih. Po obisku na Ptuju je škoromatija nekoliko potihnila vse do začetka 90-ih let prejšnjega stoletja. Takrat se je tako prebujalo, je nekaj v nas klilo, no in pol smo res leta 93 pa udarili se vso močjo in od takrat ne pretrgamo do danes. Ne. Sej, kako bi rekel, škoromate so zmerom pobrali po domači vasi. Ne. Tudi, če je bilo samo 10 fantu, pa samo eden oblečen škoromata ali pa dva, pobrali so. Ne? Tu je važno in tu je tudi bistvo vsega. Ne? Zdaj pa od leta 2-93 smo pa skupina velika, 35, 40, tudi več kot 40, nas je bilo že, no zdaj nas je že malo manj, škoromatov, ki smo dejansko hodimo po vasi in pobiramo. Ne. Hrušiški škoromati so se dvakrat predstavili v Nemčiji, večkrat so obiskali tudi Italijo. Leta 2009 so se udeležili Evropskega pustnega festivala izvirnih pustnih mask v Bad Cannstattu, kjer se v povorki predstavilo 52 skupin, ogledalo pa si jo je 330 tisoč ljudi. Maske škoromatov si je moč ogledati v več zbirkah po svetu. Prva maska, škoromat s guanci, je odpotovala v belgijski Benš že v začetku 60-ih let, kjer je na ogled še danes. Pol smo oddali eno masko v Etnografski muzej v Ljubljano, eno masko v Pokrajinski muzej v Koper, ena maska šla tudi v en privatni muzej na Hrvaško, tle zgora reke. Dve njihovi maski sta del največjega zasebnega muzeja mask, ki je v okolici Minhna, kjer sta na ogled med 8000 maskami iz celega sveta. Tudi na to smo ponosni, da dejansko smo naše maske poslali po sveti. Pa še tu ena naša maska se je skupaj z ostalimi eksponati razstave Mojstrovine Slovenije pred nekaj leti sprehajala po sveti in je bila razstavljena na Dunaji, v Tokiji in v Los Angelesu in se je pol po enem letu vrnila domov in še danes jo rabimo. Kot zatrjuje letošnji vodja oziroma kapo škoromatov Marjan Poropat, je tudi letos za hrušiške škoromate pestro in veselo. Letos smo
napravili smo razstavo v domu na Vidmu, smo šli v Ptuj, zdaj nas čaka še Poberija, gremo še v Portorož, po Kopusta, pa še kakšna malenkost pride v mes, ki je moramo obiskati kakšen vrtec, šola, pa take stvari. Ma tisto pride manjše skupine, tako da tisto lažje organiziramo. Veselje ob obisku kraju izven Brkinov na kljub se večina tradicionalnih dogodkov odvije doma. Priprave na pust se začnejo že na večer svetega Štefana. Takoj po božiči. Razderemo božično štalco in odpremo pesno štalco. Na ta večer se fantje in moški srečajo in določijo, kako bodo potekale pustne priprave. Imenujejo pustni odbor, ti pa med sabo določijo kapota. Ta poskrbi, da pust poteka nemoteno in da izpeljejo vse letne plane. Bistvo in največja radost škoromatije je nedvomno obisk vseh hiš v domači vasi. Vrhunec pa vemo, kaj je. To je poberija v domačem kraju, ki jo ne sme zamoditi nobeden škoromat. To je pika na i. Poberija je po mojem že najmanj 500 let enaka. Pač hodimo od hiše do hiše. Poberini stopijo v hišo, poberini so dva fanta lepo oblečena, nenašemljena, odkritega obraza, ne? In z njimi gre en škoromat zgonci, tudi mora biti odkritega obraza, stopi v hišo, voščijo, bude srečo, dobro letno in tako naprej. Če je prilika, zaplešajo z gospodinjo, gospodinja jim da jajca, klobase in tako in sovde in pa se zahvalijo, povabijo vse na skupno večerjo in gredo v drugo hišo. No? Pobirati od hiše do hiše je lepo, je veselo, ampak zna biti tudi naporno. Ne? Vsake hiše ti ponudijo nekaj za spet, vsake hiše ti rečejo, da se usedeš. In tako mi po Hrušci imamo recimo enih 80-90 hiš, ne? Zdaj se pa lahko predstavljate, kako delo je to. Od cel dan, od zjutra do zvečer, pa še v sosednjo vas v Male Loče gremo, tako da imamo tam še enih 15 družin za obiskati, tako da tu zna biti naporno. Tako da poberini, se nagarajo, se nadelajo in so, čeprav niso nešemljeni, čeprav, mislim, tako kot druge z maskami in tako naprej, se zaslužijo res in so eni najbolj zaslužnih, da poberija in škromatija lepo pasa. Nabirka je vsako leto bogata, skozi leta se ni veliko spremenila. Ljudje dajo to, kar imajo. Ne? Zdaj, v njih par ljudi, ki pase prasca in zakolje, da domače klobase, drugi dajo klobase, ki jih kupijo, dajo jajca, panceto, kar imajo, no. In seveda tudi sovde, dajo denar, tako da mi lahko pol s tem denarjem plačamo vse stroške, ki jih imamo. Na poberiji se je tradicionalno pomagalo tudi socialno šibkejšim. Del tistega, kar so nabrali pri drugih hišah, so pustili tistim, ki si prispevka k poberiji niso mogli privoščiti. Revnim samim se je dalo in tudi gospodi, župnike, se je tudi dalo. Seveda, če je bil doma, če nas je sprejel, če je vzel. Škoromate seveda vedno spremlja tudi glasba. Imajo celo svojo himno Pusti pršu. Brez muzike ne gre. Tu so dve do tri remonke, buben, trobenta, pa pevci. Pustno dogajanje na vasi je sklenjeno s pokopom pusta. Na pustno sredo se zberemo zdravom pusta, ki visi na drvu. Mlade fantje, ki tu ga morajo fantje nest, ne mi starejši možakri ali pa muži ga primijo, ga peljamo po celi vse, ga pripeljamo na njive, ki je tle zdravom, ga in potem ga zapalimo in potem spet veselica, malo spijemo, malo pojemo, ga obtužimo. Pestrost hrušiških škoromatov predstavlja bogatstvo pustnih likov, v katere se vsako leto našemijo fantje in moški. Hrušiški škoromati, če bi aktivirali prav čisto vse maske, nas jih je okrog 26. Sem vsako leto prija kakšna bolezen ali pa prija kakšno mesto, tako da letos imamo aktivnih okrog 20 mask. Liki škoromatov niso le naključne zanimive maske, za seboj imajo globi simbolični pomen. Škoromate vsi vidijo samo ko maske in vse zanima, kako so te maske narejene in to se pravi zunanjost, ne? Površina. Ne? Dejansko se pod temi maskami skriva globli pomen, ki ga ljudje niti ne poznajo, se praktično ni važno, strokovnjaki pa poznajo ne, te globlje pomene. Dejansko gre za odganjanje hudih zleh sil narave, ne? Zato so tako
maske izvirne, zato so tako grozne, zato so tudi škoromati tako grozni, vse ta njihova oprema in tako naprej, da bi pregnala te zle sile narave. Recimo, najbolj pomemben škoromat je škopit, ne? Iz njega tudi izhaja ime škoromati. Ne? On love mlade pupe s kleščami, jih prime in pa škoromate zvonce pretečemo od zade in jih namazamo po obrazi s sajami. Saje so starodavni simbol plodnosti. Ne? Po pravili se maže sajami samo mlade, neporočene pupe. Ti zeleni so tipični znanilci tudi po mladi, ne? Da se narava prebuja, ne? In da se dobre sile narave prebujejo, da bo pognalo novo življenje. Ne? Pol je recimo ena zanimiv lik, ki se ljudem zdi, da je brez veze, pa ni tako brez veze, cunjar, ne? Dejansko predstavlja razpadajoče človeško telo, ki se vrača na zemljo, stopi v hišo svojih potomcev, ne? In zahteva zase darove. Celo so cunjari včasih govorili, a jaz sem bil že v tej hiši, jaz poznam in tako naprej, kude so se vrnili na zemljo in kude je tu razpadajoče telo. Ne? Pa so pa še ostali, no, bi rekel, muzikanti itak je njihova glavna loga, da držijo po konci celo druščino, hodijo in se veselijo. Ti kmečki liki, sejavc, kosac, se srpom in tako naprej, ti predstavljajo kmečke like in tako naprej. Turk je bil tle popularen, je celo prevzel vlogo ženina, ne? Se pravi Turk. Ne? Kaj še, žene in nevesta predstavlja spet novo življenje, ne? Maske in kostumi terajo najprej natančno izdelavo, nato pa skrbno hrambo in obnovo. Njihovi lastniki jih ponavadi izdelajo v pomoči družinskih članov in sovaščanov. Nekaj veličastnih mask škoromatov smo si pobližje ogledali tudi mi. Osrednja maska škoromatov je grozo vzbujajoč črni lik, ki ga v Hrušici imenujejo škopiti. Je edini potomec nekdanjih skaramatov. Ponavadi sta na čelju skupine škoromatov dva škopita. Letos enega od njiju predstavlja Alen Poropat. Lik škopita ima na nogah bote vojaške, potem je oblečen v trenč vojaški, ceradesno. Ki je prepasen pol se s četno, na kateri je četna, na kateri je farav, zvonc, kakaj zajo volča koža, recimo konjske repje tle. Tu se vse lepo prepasa čez pas. Na glavo sedene kapo, všivano rešeto, notri je klobuk, okoli je všit klobuk notri, no, v rešetu, okoli je zajčja koža in na vrh se zatekne še to pera, ptice ujede. Bivajo tudi ptica ujeda, gori sem zdaj se zaščitene, pa jih ne smemo. In seveda glavni rekvizit so velike lesine klešče, v katere se lovi mlada dekleta in otroke in poli škoromati zvonci olišajo sajami in obraz si pa namaže sajami, da je črn ku žužek. Tako da sam bele oči in zobi z repe gledajo. In kako strašni škopiti izbira dekleta, ki jih ujame v svoje klešče? Lepe pupe, tiste, ki vidimo, kar pada v oko, no bi se reklo. Škopiti ne more biti vsakdo. Zaradi težke oprave, utrujajočega teka in lovljenja ter zaradi njegove pomembne vloge v skupini lahko postanejo tole največji, najmočnejši in dovolj temperamentni fantje v vasi. V očeh gledalcev in gledalk je škopiti v preteklosti zbujal pravo grozo, kar je pogost pojav tudi danes. Kake otroke smo preplašili, ja. Tudi do joka. Drugi najpomembnejši in tudi najštevilčnejši lik je škoromat, ki v Hrušici nosi ime sezguanci. Njegova naloga je, da ne prenehoma poskakuje, tako da njegovi zvonci čim glasneje odzvanjajo. Cilj tega hrumenja je po besedah predstavnika enega od letošnjih sezguanci Sandija Fabijančiča. Odganjati zimo. Nrbelj in še druga naloga. Škopite, s kleščami lovijo mlada dekleta. In potem jih mi
fante, sezgovance, jih olišemo, to je pa znak plodnosti, sesajame. Kot na vsem evropskem ozemlju, kjer se v zimskem času zvrstijo starodavni karnevali, poznajo tudi škoromati delitev mask na dve osnovni skupini, in sicer lepe in grde. Stroka vidi v tej delitvi temelj obredja, pri katerem je vedno prihajalo do nasprotja med dobrim in zlim, prijaznim in sovražnim, lepim in grdim. Lik se zgonci sicer spada k skupini ta grdih, so ga pa fantje zaradi lepe kape začeli prištevati k lepim. Maska lika z zgonci je namreč ena najbolj impozantnih. Če gremo z vrha, je kapa, ki je klobuk, pa leseno ogrodje, pa oblečeno v rdeče blago, pa v zaveso, pa so gor zapeta roža, pa od spoda ima dva traka, kamer se kapo zveže, pa en trak od znaprej, kamer se održi, da ne pade. Tu bilo od kape, s tem, da ima od zača trake. V ovči kožah ne bi bil zostrojenih ovc, se šit, tako, da bi zgledalo tako, da se ga potlje samo oblečeš. Zgonce, nevezane ne konop, odvisno 5 ali 7 zgoncov, krabalja obvezna, bele hlače z rdečo črto, pa visoka nogavica rdeče, pa črne čižme in kar je posebnost je leseno obličje. Pri liku zgonci najtežji del opreme predstavljajo zvonci. Ti zvonci so malo lažji. Malo lažje se jih tudi nosi, so denjene ne pas. Ti zvonci so malo večji, s tem, da fante imamo tudi tako narejeno, da si jih obesimo čez rame, drugačne padajo dole. Moji so tam 11-12 kil težke. Biti zgonci pa ne pomeni samo uživati čast in zbujati ponos med sovaščani, ampak tudi vzdržati velike napore. Dosti naporno. Se vso to opremo, teče okolje, je naporno. Moraš res imeti malo kondicije. Lik z zgonci je prepoznaven predvsem po zvoncih in svoji značilni kapi. Ogrodje za samo kapo se da, kot nam je razložil Danilo Fabjančič, izdelati na 3 različne načine. Tudi so leskove palčke, ne? Ki najbolj, no, Bog pomaga, je prav, da so malo bolj suhe, ne, lih frišne. Ne? Je varianta, tudi naredijo kovinsko ogrodje, ma tisto je težko. Ne? Jaz sem tudi preveril, smo delali z muzej Koper, sem dal kovinsko ogrodje, ne? Me se ne dopade. Kovinsko ogrodje je namreč veliko težje. Zdaj treba pa klobuk in tu ušet skupaj, da tu obdrži, ne? Ta klobuk ni primeren lik za to, ker ima majhne krajce. Mora priti tako do izraza, tako. Da ima malo večje krajce, ne? Ogrodje kape se prevleče z blagom, čez katerega se prišije še kos stare zavese. Na tako pripravljeno kapo se nato pritrdijo številne umetelno izdelane živobarne papirnate rože. Rože se po vaseh razlikujejo, prav posebne pa v Hrušici izdeluje Neva Granduč, ki nadaljuje družinsko tradicijo, poleg kap za škoromate pa okrasi tudi naborniške vozove. Ma jaz sem se začela ukvarjati pred 25 leti. Ki prej je delala moja mama, se vsa leta s tem ukvarjala. In pol ona je malo ne mogla, ne imela več toliko moči v rokah. Prej sem jim kar sem cej pomagala, pol pa sem se lotila tudi jaz tu zvijati, ki tu je malo zakomplicirano, ni tako enostavno, kot je videti. In mi je kar dobro hitro šlo, no. Sem zalaufala dobro in pol sem jim njejem cej pomagala, pol ko nima ona mogla prav več nič, pa sem se prav jaz lotila bolj intenzivno na tako bolje. Tako. Za kapo lika zgonci se iz 160-gramskega krep papirja izdeluje posebna vrsta vrtnic, zraven pa je na vsakem klobuku še 26 do 28 marjetic. Vrtnice so ponavadi v barvah naše zastave, torej rdeče, modre in bele, včasih pa je bilo tudi drugače. Včasih prav pred leti, ki sem je še otrok, so bile tudi druge barve. Zato, ki ni bilo toliko harte na razpolago,
so fanti kupili tako, kot so dobili. Je pa res sem čula pa zmeraj povedati, za časa Italije, to mi je moja mama povedala, da so bili tudi na, oziroma so delali prej z večbar, za cajta Italije, da so šli pa kukor z enega punta na trobarno. Ne, da so, in pol je bilo puno leta kupa, spet se je kaj menjalo, odvisno tudi, ki ni bilo toliko res karte na razpolago. Glavno zdaj so samo tri barve. Barve na kapah škoromatov so za časa Italije torej predstavljale subtilen upor. Lik za zgonci pa je nekoč jasno odseval socialno razlojenost vaške družbe. Kapa je svojim bliščem odsevala statusni in gmotni položaj fanta v fantovski skupnosti. Premožnejši fantje so si na svoje kape lahko nadeli nekaj več okrasja, medtem ko si revni, tega niso mogli privoščiti. Najrevnejšim pa vstop v družbo likov se zgonci sploh ni bil mogoč, saj preprosto niso zmogli tolikšnega izdatka za okrasje na kapi. Danes je situacija vseeno drugačna. Za okrasitev kap Neva Granduč začne skrbeti že takoj po godu svetega Štefana, ko fantje in moški začnejo prihajati z naročili. Ja, fantje pridejo vprašati, Neva nam boš naredila, rečem ja, koliko, kaj boste rabili, ko rabi za celo kapo, pa vprašal, koliko harte je treba, čeprav zdaj skoraj malo že znajo, povem. Ne. In, in potem, ja, prinesijo to harto, zdaj, ko rabijo za celo kapo, na novo, pride, moram narediti do enih 100 rož, najmanj, brez vrha in brez marjetic, ki so okrog. In potem še za nakrabaljo pušenc, hitra, trake se dajo sami, no. Tudi glede prenašanja znanja naprej velja biti optimistični. Ma pomladek je, dobra olja je. Če lik se zgonci okrašen z umetelno izdelanim cvetjem, je v dejansko rastlinje odeta skupina lika zelenih. Lik ima močan simboličen pomen, saj simbolizira prebujanje narave, v skupini pa načeloma ta lik predstavljajo 3 do 4 osebe. Ti si vsako leto znova sešijejo masko iz smreke, brinja, vresja, koruznega perja, maha ali bršljana. Izdelava kostuma je zelo zamudna, saj je potrebno vsako leto prešiti kostum z novo, svežo rastlino. Izdelava terja približno 1 teden dela. Kot pravi Zdravko Fabjančič, se po novem kostum šiva na pelerine. Prej smo dali pa ali hlače pa bluzo ali pa kombinezon. Tam je bolj narodno za oblačiti in za vse. Tako da zdaj je to prišlo prav rojeno za tako. Ne. Pelerin so se fino dano okroglo posodo nekam ne to. Obrne čez in počasi šivati. To je vse, kar je. Ne? Fora je pa v tem, da treba vsako leto novo. K kostumu pripadajo še palica, klobuk in leseno naličje. Naličje v hrušici imenujejo malo drugače in sicer obličje. Hrušica je tudi edina vas, ki je obdržala tradicijo prekrivanja obraza z masko. Zato je poskrbel tudi Dušan Štrancar, ki se je preučil te obrti. Jaz sem pravi samouk, nisem nikjer se učil za to. Pred več kot 20 leti je bila potreba, da za škoromate naredimo eno obličje in sem pogledal, kakšno je, posebej tistega, ki smo dobili iz muzeja v Ljubljani. Sem ga pogledal, kakšen je in sem si mislil, ba, lahko bi jaz probal ne, narediti, da vidim, če bo šlo. No, in je šlo v redu, potem je kar popeljalo naprej. No. Obličje je najbolje izdelovati iz lesa lipe. Lipa je pa enkratna, samo je pa malo težje jo dobiti. Do zdaj sem imel samo 1-2 primera, da sem dobil in sem užival potem, ker je šlo lepo. Drugače pa se mi dopade tudi zelo jevša. Lahko se dela z oreha ali pa z divjega kostanja, tudi pride lepo. Delo mask iz lesa je zelo fino in občutljivo. Če se les prehitro posuši, utegne kos počiti in razpasti. Sicer pa moram posušiti les, ne, in ga potem obdelovati. Ne. Sem, to je pa že malo teže, ne, ker treba več časa in dosti teh
kosov lesa se tudi pokvari. No. Tako da s samim materialom je še kar problem. Dušan Štrancar je izdelal že okoli 60 mask, večino za domače škoromate. Nekatere maske pa so tudi odpotovale v svet, kot muzejski eksponati ali pa kot darila. In kako poteka izdelava maske? Zgodba se začne z takim kosom lesa, ki ga najprej na grob ga upnem v to stojalo tako, in ga na grobo formiram to obliko obraza, ki ne bi bil potem. Potem pa seveda grem po postopno oblikujem obraz na grobo, seveda pustim vse te grobe detalje in potem vedno bolj na fino, ne? Vedno bolj na fino dam ta izraz in tako, kako bo ta obraz izgledal. Naslednja faza je, da izpraznem odzadi ves material ven, s tem tudi ustavim sušenje, ne? In preprečim, da bi kje prišla kakšna razpoka. Ne? Včasih se zgodi, da kaj gre prav narobe, ne? Pa potem vzamem kakšno lepilo in tako si pomagam, stisnem, tako da vseeno se da malo poslepariti. Ne? No in potem zmeri bolj fino z temi rašpami, ne? Brušenje in tako, fina obdelava površine, do brusnega papirja, dokler ne pride prav na fino zdelana maska. Naslednja faza izdelave je obarvanje z zemeljskimi oksidi, za konec pa se masko premaže s čebeljim voskom. Potem pa seveda še pridejo razne dlake in tako. Če je kakšen gospod konj, ki je pripravljen žrtvovati svojo grivo ali pa rep. Uporabne so tudi metline ščetine, pri maski za lik zelenega pa se uporabljajo tudi naravni materiali, kot so trnje in storži. Drugod po svetu je veliko tradicionalnih pustnih skupin med se spustilo tudi ženske, v Hrušici pa tega niso storili. Mi strogo vsi se držimo tega starodavnega, bi rekel, pravila, da smejo v škoromate se obleči samo moške. Ne? Zdaj, včasih so se oblačili samo neporočeni fantje, niti ne mulci, ampak samo fantje, odkar je plačal fantovsko, dokar se je oženil. Pa, kar se je enkrat oženil, adijo. Konč škormatije. No, zdaj pa seveda fantu ni toliko, ne, po vseh in tudi po naši, ne, zato smo tudi može zraven poročene in tako naprej. Ženske pa vseeno sodelujejo pri škoromatiji, vendar iz ozadja. Pripravljajo kostume, kape, kožuhe, hlače in izdelujejo rože. So se pa v Hrušici odnegde tudi one šemile, vendar ločeno od škoromatov. Ja, punce smo se šemle, tudi 3 tedne pred pljustom, smo še vsak večer, smo še kakšno štalo, pa smo se kaj nabasile s kakšno steljo, listjem kredlu in smo šle po hišah. Samo škoromatle, škoromati pa nismo, smo same posebej. In na pustno sobota, ker je bila poberija, ker so pobrali, so naredili fante večerjo za vso vas, takrat pa smo se še najbolj. Pa šla na ples, pa uživale, če nismo se poznali in tako. Škoromatija ima za prebivalce in prebivalke Hrušice velik pomen in je eden bistvenih elementov pri ohranjanju močne vaške skupnosti. Pomen škoromatije mislim, da je velik. Mislim, da je za eno tako zadevo, kakor je škoromatija, mislim, da ljudje v naši vasi, pa tudi v drugih vaseh, kamor imamo kakšne druge maske in tako naprej, dobivajo nekako neko samozavest, smo jo dobili seveda, ne? Vidimo, da tu, kar delamo, tu, kar so naše prednike ohranili, da pa vseeno ni tako nič brez veze, ne? Ampak da je nekaj pomeni. Ne? In mi se lahko pohvalimo, da smo ena redkih vasi od Furlanije do Hrvaške, ne? V tem primorskem deli Slovenije, v tej zahodni Slovenije, ena redkih vasi, ki smo ohranili ta običaj. Ne?
besedo škoromat, škrnat, škrnatice in tako naprej, poznajo tudi v Trsti. Ne? Ne poznajo pa več mask. Se pravi, tu se je izgubilo tam že pred 200 leti. Ne? Mi smo očitno tako trmasti in naši predniki so bili še bolj, da smo tu obdržali. Ne? In tu je zame najbolj pomembno, da je, tu je dejansko odsev, da je duša vasi živa, da je ta duša, ta skupnost je obdržala eno stvar, ki bi jo v eni moderni družbi zlahka pozabili in zavrgli. Mi, hvala Bogu, jo nismo. Mi smo jo obdržali in jo imamo še danes. In smo na to ponosni. Zato, da veličastna tradicija škoromatov ne izgine, so pomembni trud, predanost, močna volja, prilagajanje. Ključna pa je tudi tista iskrica, ki se zbudi le v nekaterih ljudeh in skupnostih in ki zaneti razigranost in igrivost, izraženo v nepozabljenih in nepozabnih pustnih likih škoromatov. Biti škoromat ni kar tako. Kadar enkrat se v teme čakaš samo svetega Štefana in živeš s tem, ne moreš skozi ven. Škoromat, skoraj čas mi je, da sem škoromat. In tu čast Hrušiški škoromat, ker smo eni najstarejših pustnih likov na slovenskem. Tudi je res, to je čast škoromat, malo zaradi veselja, malo zaradi obujanja tradicije, vsega malo, tu se malo kamenčki se vštukajo in potem prija tu. No. Mene osebno škoromatija pomeni ohranjanje tradicije, naše tradicije Hrušiške in ja, zdaj gremo pa malo drugače. Pa tudi malo se poveseliti, no. Ja, glavno malo držati tradicijo, da drugo se malo dene skup, ki drugačni se ne vidimo več ali manj. Tako le, ne, da se drži glavno te stare štorije. Veselje in tradicija naprej, no. No, mene, po mene bi škoromat, kako po mojem 90% ostalim škoromatom. To je neka čast, da imaš ti svojo opremo, da jo spraviš, da se jo zdaj spomladi, oziroma zdaj, no, kar je pust, spet vzameš ven, kaj pregledaš jo ono, pogledaš jo, popraviš in da se jo pol oblečeš, no, in da greš z njo po vasi. To je največ vredno, ne. Tako da mi vse te opreme škoromatu, mi tu pazimo, ko na svoje oči pazimo, ne. To imamo spravljeno v kakšnih garažah, v kakšnih skednih, tako vse zloženo, vse lepo zrihteno, tako da ni nobenega, ki bi tu kar vrgal tam v en kanton, pa pozabil do drugega leta, tu vse mi isto spravimo. Tu je dejansko ena čast za osebno, pa tudi za družino in za celo skupnost.